Če bi me Jessi zdaj videla, bi me kregala, no se me bo, ko bo videla video, ampak lepo počas, pa ni nič hudega. Danes gremo pa mal plezat. Napovedano je bilo sončno vreme, tako da, ne vem, dežuje, evo, se vidi. Tukaj bomo pa pol prišli. No, po telih ulicah smo se pa podili kakšen mesec nazaj na državnem prvenstvu na 10 kilometrov. Evo, zdaj pa plezam. Vsem lejstrmo, no zdaj pa postane še bolj. Evo pa smo v steni. Zdaj, če bi kakšen alpinist tole slišal, bi se mi smejil verjetno. Pa smo iz ta hudega ven. Evo, ne da smo samo preplezali gor, varno, še prekrasen razgled smo dobili, sonce se je naredil, zdaj pa v dolino.